Dobrodošli na odprtju razstave Voda, kakršno želimo, in sicer leta 2025. Jaz sem izjemno vesela, da vaše učiteljice in vaši učitelji v vsem tem natrpanem delu, ki jih imajo, in pri vseh teh natečajih, ki jih dobite, da ste sodelovali na tem svetovnem, globalnem, rečemo, natečaju Voda, kakršno se želimo. Mi smo edini slovenski muzej, ki smo člani te svetovne mreže, ki deluje pri UNESCO. UNESCO ste že slišali kdaj? Eni že starejši, ne? To je zelo pomembna mednarodna organizacija za znanost in izobraževanje ter kulturo. Tista, ki se je ustanovili kmalu po drugi svetovni vojni, da bi nekako mi vsi lepše živeli v svetu brez vojn, ja. In seveda, jaz upam, da bodimo optimisti, okej. Za nas pri tem vodnem programu je pa seveda zelo pomembno, da vsi skupaj skrbimo za dostop do vode, za čisto vodo, za naš pomembno odličen odnos do vode, ne, ker lahko živimo brez vode? Ne moremo živeti brez vode, ne? Zato je zelo pomembno, kako z njo ravnamo. In na različne načine nam to uspeva in hvaležni smo, da tak zelo pomemben del tega so tudi vaša dela in vaše sodelovanje. Tako da resnično hvala. Letos, na primer, je vas bilo 119, ne, mladih ustvarjalcev, in sicer iz osnovne šole Rtiče, osnovne šole Blanca, Brežice, Dobova, podružnična osnovna šola Kapele, tudi dobovske, potem so osnovne šole Marija Jevita Radeče, osnovne šole Sava Kladnika Sevnica, ne, in podružnične šole, osnovne šole Luka pri Videnem mostu. Se pravi, 12 mentoric, en mentor, in vse skupaj ste ustvarili 38 ris, 2 plakata in en odličen videoposnetek. Vedno je zelo težko, kadar moramo potem zbrati iz vaših del tisto, kar gre potem na ta globalni, ne, svetovni natečaj. In mislim, odlična so dela, zelo težka naloga je, vedno nam je to nekako hudo, ko moramo zbirati, ampak tako je, ne. Jaz upam, da vam ne vzamejo te zadeve, potem ta nadaljevanje, te postopki komisije, kakršnekoli vneme za nadaljnje razmišljanje, za delo in za seveda tudi uživanje pri tem, ko ustvarjate. Dobro, to je bil moj malo daljši uvod. Jaz sem Alenka Črnič-Krošelj, direktorica muzeja, ampak glavni za to pa je naš koordinator Boštjan Kolar, ki bo pa potem, najbolj sem že kaj vzela, ne, govora, seveda, pa bo potem še on, pa gremo po stolp, ne, kdo se je že bil v stolpu? Ampak to me povelički. Ampak kdaj ste bili nazadnje? Letos, lani, kdaj? Lani. Pa ni isto, ni isto. Zdaj ta uvodni preskoček, kaj Želenka vse povedala. Skratka, iz osnovne šole Rtiče na čaju se imenovalo 11 učenk in učencev. Danes sicer niso z nami, so pa pod mentorstvom učiteljice Sabine Košir ustvarili 11 likovnih del. Iz osnovne šole Blance je sodelovala ena učenka, prav tako pod mentorstvom učiteljice Sabine Košir, torej iste profesorice. Potem iz osnovne šole Brežice so sodelovali 3 učenke in učenci, ki so pod mentorstvom učiteljice Mojce Barvič ustvarili 3 likovna dela. Iz osnovne šole Dr. Jožeta Toporišiča Dobova je sodelovalo 6 učenk in učencev, ki so pod mentorstvom učiteljice Tamare Guskovič Klobas ustvarili 6 likovnih del. Iz podružnične osnovne šole Kapele 8 učenk in učencev, pod mentorstvom učiteljice Tine Škaler ustvarili 8 likovnih del. Iz osnovne šole Marjana Nemca 6 učenk in učencev, pod mentorstvom učitelja Simona Serneca ustvarili 6 likovnih del. Iz osnovne šole Sava Kladnika Sevnica pa je sodeloval celoten prvi C razred, 2 učenki 6. razreda in 27 učenk in učencev računalniškega krožka, pod mentorstvom učiteljic Sandre Margole, Nataši Golot in Sanje Lonček. Skupaj so ti ustvarili plakat, 2 likovnih del in videoposnetke. Iz podružnične osnovne šole Loper z Videnem mostu pa se delovalo 29 učenk in učencev, pod mentorstvom učiteljic Marjete Česnik, Karmen Božnič, Milene Zemljak, Martina Tržbovec in Barbara Vidis, ki so ustvarili odlični profil. Komisija Posavskega muzeja Brežice izmed vseh teh
prijetih del izbrala 4 najboljša, vsakega iz svoje starostne kategorije in svoje teme. Posredovala globalni mreži vodnih muzejev. V starostni skupini 6 do 9 let je bilo izbrano likovno delo Jane Gorevc iz podružnične osnovne šole Kapele z naslovom Čisto polje za vesele živalice, mentorica Tina Škaler. V starostni skupini 10 do 12 let je bilo izbrano likovno delo Zarje Gros iz osnovne šole Marjana Nemca Radeče z naslovom Kaj smo naredili, mentor Simon Cernec, in video posnetek z naslovom Ples vodnih junakov, ki so ga pripravili učenke in učenci iz računalniškega krožka osnovne šole Sava Kladnika Sevnica, mentorica Sanja Lonček. V starostni skupini 13 do 18 let pa je bilo izbrano likovno delo z naslovom Kakršna simfonija vode, kakršno se želimo, Larise Slovenc iz osnovne šole dr. Jožeta Toporišiča Dobova, mentorica Tamara Gurkovič-Klebasa. Kot je že bilo rečeno, smo letos izredno ponosni, da ste med zmagovalci kar 2 vaši deli. To sta likovno delo Zarje Gros iz osnovne šole Marjana Nemca Radeče in video posnetek učencev računalniškega krožka iz osnovne šole Sava Kladnika Sevnica, ki sta oba v isti starostni kategoriji 10 do 12 let osvojili kar celo prvo mesto, kar predstavlja zares izjemen dosežek in priznanje za ustvarjalnost in trud mladih posavskih ustvarjalcev. Podelitev je potekala spletno, ne? Upamo, da bo kdaj tudi šli v Benetke, naprimer, ker tam je sedež naše svetovne mreže vodnih muzejev. Samo za konec še to, kako je danes predstavljena ta razstava. Skratka, na podlagi vseh teh prijetih del sem pripravil digitalno predstavitev teh del, ki smo gledali tukaj na tem zaslonu, pred vodovodnim stolpom, potem v centru za obiskovalce na še enem zaslonu, na spletni strani muzeja, potem pa tudi v 3. in 4. nadstropju vodovodnega stolpa, kjer so na ogled 2 razstavna panoja, kjer so na ogled tak kolaž vseh prijetih likovnih del. Ta kolaž je oblikovala konzervatorka in restauratorka Nivas Slemenšek. Na panoji so tudi QR-kode z dostopom do te digitalne razstave del. Vsa izbrana, torej ta najboljša dela, pa so na ogled v 6. nadstropju vodovodnega stolpa. Ta del razstave sta pripravila zopet konzervatorja in restauratorja Nivas Slemenšek in Rok Prostovšek Tanšek. V 6. nadstropju pa je na ekranu na ogled tudi ta najboljši videoposnetek. Je to na nek tak način predstavljati to razstavo. Za konec vsem najlepša hvala za sodelovanje, smo bili zelo veseli vseh teh prijetih del. Iskrene čestitke pa predvsem tistim najboljšim, ampak tudi vsem ostalim. Ste bili res odlični. Samo še pol minutke, če jo poslušate, potem boste si lahko še sami malo pogledali naokrog. Tako, zdaj smo mi v najvišjem 6. nadstropju našega vodovodnega stolpa, približno 28 metrov nad tlemi, torej zelo visoko, in tukaj smo našli prostor za predstavo tistih najboljših, najbolj ocenjenih del v našem muzeju, ki ste jih vsi vi pošiljali. Tukaj so na teh naših slikarskih stojalih na ogled naprimer likovno delo Larise Slovenc, stare 14 let iz osnovne šole dr. Jožeta Toporišiča Dobova. Ona je bila v svoji starostni kategoriji najboljša. Potem imamo tam na drugi strani v najmanjši starostni kategoriji 6 do 9 let delo Jane Gorevc iz podružnične osnovne šole Kapele. In tukaj na drugi strani še najboljše likovno delo v starostni kategoriji 10 do 12 let. To je bilo pa likovno delo Zarje Gros iz osnovne šole Marjana Nemca Radeče. In potem seveda, to so 3 likovna dela, potem imamo pa še en videoposnetek 27 učenk in učencev iz osnovne šole Sava Kladnika Sevnica. Narejen videoposnetek sta bili globalne mreže vodnih muzejev in ga lahko tukaj vidite. Zelo dobro posnetek. Tako zelo kvalitetno skupaj zmontiramo tudi samo vsebina, ki je vse pomaže in menjati in odlično. Tako, zdaj imate pa še na voljo čas, da me vprašate, da si pogledate okrog ta vodovodni stolp. Zdaj namreč se nahajamo v rezervoarju.